Ivan Firer ali Fiki, kot mu pravijo, je živi dokaz, da trdo delo in ustrajnost prinašata rezultate. Na njegovi športni poti namreč ni bilo vedno z rožicami poslano. Od začetkov v Rogatcu do igranja na Islandiji pa v drugi slovenski ligi, za voljo družine je nogomet za nekaj časa celo postavil na stranski tir. Verjel sem, da mogoče lahko še kdaj uspem. Trudil sem se in potem je prišla pač ponudba iz Celja. Sem jo zagrabil in takrat sem mogel v službo pustiti, pa sem rekel, enkrat sem probal in hvala Bogu je mi uspelo. Trud je bil poplačan in Firer v zadnjih sezonah več kot uspešno igra za velenjski Rudar, s katerim je lani končal na visokem tretjem mestu. Ivan je imel prejšnjo sezono res najboljšo sezono v svoji karieri. Sicer je prišla, mislim, eni dozorijo prej, eni kasnej. Fiki je se to zgodilo kasnej. Je igralec, ki je zelo pomemben, člen ekipe, tehnično zelo dober, borben, nepopustljiv. Rogačan je letos pri 29 letih tudi dočakal poklic selektorja Srečka Katanca in z nastopom proti sloviti Argentini postavil nov mejnik v svoji karieri. Moram reči, da to je bilo enkratno presenečenje. Nisem nikoli tega pričakoval, ampak moram reči, da smo imeli odlično sezono za nami. Podrli nekaj rekordov klubskih, zato so zaslužni vsi od prvega do zadnjega. Tako da seveda sem strašno vesel tudi poklica v izbrano vrsto. In kaj je bilo, je bilo in treba se truditi naprej, delati naprej, če hočem še kdaj to doseči. V Zornikih in najljubšem klubu pa Firer pravi. Včasih sem imel Zornika, Patrika Klojverta iz Nizozemske in on je bil nekako tak, ko sem ga občudoval. Za kateri klub pa navijam je pa Borussia Dortmund mi je nekje najbolj pri srcu. Tudi njihovi navijači in mislim, da je njihov nogomet en ta boljših. Želje za prihodnost so skromne, rad bi ostal zdrav in se čim bolj izognil poškodbam. Vemo, da vedno, ko starejši si, vedno bolj moraš delati, da ohranjaš svojo moč, svojo kondicijo in trudi se bom, da bom ostal čim dlje v možnem pogonu. Rad bi se poskusil še tudi v tujini, če bo le priložnost, če ne pa bomo videli, kaj nam bo čas prinesel. Po štirih krogih letošnje sezone so njegovi knapi zbrali le 3 točke. Priložnost za nove pa bo že to soboto ob 20:05 v Stožicah. Tekmo bo mogoče spremljati tudi preko malih ekranov. Seveda, vedno je lepo igrati v Ljubljani, glavnem mestu, lep stadion. Olimpija ima letos tudi dobro ekipo proti lanski sezoni in zanimiva bo tekmo. In v pravem rodarskem slogu lahko rečemo le Fiki srečno.